Živijo, zvone šaruga, svetovni popotniki, leto zmeraj znova poslušam. Jaz pa imam živčen, kamor ne moraš. In zmeraj znova odgovarjam, zakaj? Živčen, bolej. Mislim, desetletja sem govoril, da bom nekoč začel odkrivati, zares odkrivati tudi Slovenijo. In letos mi je ta čas tako rekoč poklonjen kot blagoslov, ne kot neko prekletstvo. Hodim okrog, pešačim, z motorjem se vozim po čudovitih, krasnih predelih in še bolj kot kdajkoli prej lahko rečem, ej, imamo srečo, da živimo v enem najlepših predelov sveta. To ni reklama. To je dejstvo. In če ne moremo letos na Hrvaško, ne moremo na Havaje, ne morem jaz v Afriko, ne vem kam, ne. Prava reč, ker ej, imamo Slovenije, ki je zadosti velika, ne za eno leto samo, mislim, zadosti velika je za eno življenje, pa še ne bomo do konca prišli. Skoristimo priliko, skoristimo ta čas in poskusimo in videli bomo, kako krasno se imamo lahko tudi doma. Uživajte.